Lepo pozdravljeni. Veliko ljudi me vpraša o kognitivno vedenjski terapiji in kaj to izgleda v praksi, kako izgleda kognitivno vedenjska terapija v praksi. V praksi lahko povem, da je kognitivno vedenjska terapija vrsta terapije, pri kateri uporabljamo tehnike, torej kognicije in ostalih mentalnih pristopov za to, da se znebimo negativnih občutkov, negativnih stvari, negativnih vedenj, ki nas ovirajo, da bi dobro živeli. Recimo, ne vem, nespečnost, depresija, anksioznost, tesnoba, negotovost, strahovi in tako dalje. Kako pa kognitivna vedenjska terapija deluje v praksi? Torej, kognitivna vedenjska terapija deluje tako, da se ukvarjamo z posamičnim dogodkom, torej dogodek, ki se je zgodil in katere misli so se nam pojavile v tem dogodku. Ko ugotovimo, katere misli so se nam pojavile v tem dogodku, gremo skozi proces analize teh misli, da vidimo, katera misel je realna in katera misel ni realna. S tem postopkom dejansko pridemo do nekega realnega stanja. To pomeni, tukaj, kjer mi živimo, v Sloveniji ali pa, bi rekel, Zahodu, je relativno varno in v večini primerov ni primerno, da smo tako prestrašeni, kot smo prestrašeni. Torej, strah je vsekakor nek naraven obrambni mehanizem, ki nas ščiti pred zunanjimi negativnimi vplivi in je čisto normalna stvar, da se strah pojavi. Zdaj, kako se bomo mi soočili s strahom, pa je druga stvar. In mi preko tehnik kognitivne terapije potem ugotavljamo, kateri strah je realen in kateri strah ni realen. Če vzamem primer za strah. Pogosto se zgodi, na primer, da v bistvu delamo nezavestno, nezavedno logične napake. Recimo, črno-belo gledanje. Torej, ko se nekaj dogodek zgodi in nas prestraši, si mislimo, da sta možna samo dva scenarija. Ali da bo vse v redu, ali da bo vse slabo. Torej, ali se počutimo potem posledično dobro, ali se počutimo slabo. In to je nekaj, kar ni realnega, ker v resnici kaj se zgodi? V resnici noben dogodek ni samo dober ali samo slab, ampak je vedno mešano. Torej, nič ni črnega in belega, ampak je vse sivo. Bi rekel 50 odtenkov sive, kot je moderno. Torej, druga napaka, ki jo ljudje pogosto delamo, je posploševanje. To pomeni, ko na nek dogodek posplošimo in tako imenovano generaliziramo na vse ostalo. To pomeni, zgodi se en slab dogodek in mi mislimo enostavno, da je zdaj, ker je ta dogodek slab, da je čisto vse slabo. Kar pa seveda ni realno, zato ker en sam dogodek ne pomeni celote. Torej, in tako imamo razno razna orodja s kognitivno vedenjsko terapijo, da pridemo na čisto. Torej, začnemo pri, ne vem, recimo dogodek, ki nas je prestrašil, začnemo pri tem, da nas je prestrašil, ne vem, 100% in potem preko teh tehnik gremo naprej, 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 preko pogovora, preko razno raznih vaj in pridemo do točke, kjer ugotovimo, da v večini primerov ta strah ni realen in avtomatsko se nam zgodi, da v zelo kratkem času pridemo do situacije, ko recimo občutimo strah samo še 10%, kar je ok. Torej, ni nujno, da se ga znebimo 100%, a ne? Še sploh po eni seansi ali pa teh seansah, ampak že to, da smo se znebili, ne vem, 90% strahu, je super. To je za danes en kratek uvod v kognitivno vedenjsko terapijo in naslednjič bom povedal kaj več. Lepo se imejte.